Živijo, evo, Aleš, Peter, spet v akciji. Sicer ni to hladno, da bi kapal, pa trak nosil, ampak moram malo reklame narediti. V bistvu, trakovi pa kape bojo kmalo na voljo, verjetno, ko bo video zun, bo že. V glavnem, sva v Bovcu na B postaji in pičiva do D postaje, pa... Pa bomo videli, ampak plan je v bistvu v krožni turi, pol čez Krnico nazaj, pa mogoče še prestrelniško okno, pa gor bo še na Kaninu, še vzdrževalce Kanina pozdravila. Pete zdraven, super bo. Ja, še malo podatkov. Štartala smo na približno 1000 metrov, D postaja gor je na 2300, tako da bo kar en lep vzpon naredila. Bo šla tudi mim C postaje, pa mim Kavke, ena zasilna hiška za prenočiti, za bivati gor. Kar pester vzpon bo. Ja, na Kaninu je drugače ne 6 metrov snega, tako da zato imamo mi dva tudi krple s sabo. Tukaj je sicer zelo pomladansko, dobrih 10 stopinj. Me je pa eden od gledalcev Urban, je zaposlen gor in je oskrbnik Kanina. In greva gor pozdraviti, malo pogledati, kaj fantje delajo. Pa pa čez Krnico nazaj, mim ziplajna. Glih fino se ogrejamo, prijemo na razpotje, ker levo gre pot proti, mislim, da je izhodišče Gozdec, da se reče, kjer se gre lahko na Kanin. Sem jaz tudi lansko leto sem delal krožno turo na Kanin, bom dal desno gor link. Mida pa tle desno zavijeva, pa naprej gor. V Bovc z nama sta šla tudi moja starša in mi je malo žal, da nisem rekel, da ne malo višji zapeljeta z avtom, ker tukaj je še čist kulturna cesta, prevozna z avtom. Ne, vem pa, da do B oziroma C postaje, da se ne da s normalnim avtom prijeti. Bomo pa videli, do kje se da. Tukaj le zapustiva te glavno cesto in mislim, da greva proti C postaji. Ne vem, če kakšen že opazil, da imam stare hlače gor, se pravi te oranžne. To pa zato, ker sem lenjove, te tesne hlače, sem jih nesel zdaj nazaj po dobrem mesecu zlorabljanja in vsega, da se jih malo pogleda. Pa ušil mi bojo noter te zračnike, tako da se tudi zračnike testira in jih potem tudi finaliziramo. In jih boste lahko tudi vi sprobali. Imam pa danes tudi stare gojzdarje. To pa zato, ker na turi, na komni, sem ta nove alpinine gojzdre, sem jih, ker sem imel krple gor, sem tako krple zategnil, da si mi je en del usna drajsel v en želez in mi je precvikal usne in so mi pušati začeli, tako da sem jih nesel nazaj v alpino, mi jih bojo zrihtali, poslali in hvala. Evo, enega prijaznega turnega smučarja sva zahaklala, pa se bo Aleš malo prešvercil na rakovajih do C postaje. Jaz pa pičim za njem. Oziroma ne sej, ba je, da ne boste prišli do C postaje, da je malo nižji v pustu. Ja, Aleš se nikaj dosti počil, ker je tale smreka preprečila pot naprej. Prva panorama. Prav neverjetno, koliko dva ovinka nižji, spok še ne duha, ne sluha v snegu.
Tukaj pa že čist zasnežen. Mislim, da je čas za krple. Medtem, ko se Aleš obuva, lahko mi malo občudujemo tamle krn, pa greben krnčice. Tole je pa polovnik. Gledajte pa božanski. Je pa razmere so pa neverjetno. Predera se sneg, itek je teplo. Malo pozna so bila. To pa zato, ker so vrate, če bili italijanski policaji na meji in jaz kot ponovat nisem imel papirja v sabo in sem mogla bolj čez vršičit. In se že v štarte ne 45 minut ali pa dobre pol urce, ko sem je bila. In po mojem se glih to tlele pozna. Še malo pa smo na cepu staj. Tole pa je zimski pogled. Cel postaja. Dobrodošli na cel postaji. Grem pa kjele do kavke. Dobrodošli v kavki. Tukaj se drugač tudi lahko prespi. Sicer je kakšna miška, ki je, ampak nekaj blazinje. Tega kakšna deka sicer. Ampak če imaš sabo za spat, ni problema. Je pa tukaj tudi, kaj se za jezd dobi. Ampak je fejš, če imaš svoje. Evo, kavka še do zuni. Se pa vdera, se pa direkt do kolen. Snov krpla dol. Ja, še to, drugače tle v kavki sem enkrat smo spali. Jamari. Ne, 2-3 dni se ne spomnim čisto točno in smo tlele okoli, smo brezna raziskovali. Oziroma iskali nova brezna. Ja, zdaj je tako odločitev padla. Aleš ima dosti za danes, tukaj se bo malo posončil na kavki. Jaz pa pičim gor do dej postaje, pa bomo pa videli, kakšen je. Takšen bo plan naprej, koliko se bom zmatral do gor. Nekaj življenja pa je tlele. V glavnem zdaj sem tudi že na smučišču. Neverjetno, kako je težko živo reči, ko se mi peleš. Počas cik-cak napredujem. Se pa že a moj osnovni celit, kde postaja. Ste videli, kdaj te stvari že to kot bliz? Je še ne. Še pogled nas dol. Še malo. Sem pa pričal plazišče. Še enega turnega smrč, smučara srečo.
pa navzdol. Vedno lepše razglede. Kar borba. Je pa lušen tlene malo višji, ker ni več tukaj južen sneg in se mi ne predera več toliko zlo. Dol nižji se mi je tudi 10-15 centino predera. Kaj le gor bomo pa še šli? Kove ta pogleda. Tole je meni tako prav impresivno poslopje. Kaj pa to, ki je tale lokalček odprt, pa so ležalniki noter. Na sonček zunaj. To pa je življenje. Zdaj gremo pa en krog s tole raketo. Evo, drejc me bo pelo en krog. Tole pa fanti delajo, ko vzdržujejo naprave. To so sta prej Urban pa kaj kolega? Denis. Ja, da obrnemo. Da obrnemo kamerco. Urban. Ja. Vzdržujete tle gor naprave, pa skrbite, da... Da se ne dela dodatna škoda, ja. Da plaz česa ne odnese. In da bodo naprave, upam, da še kdaj. Zalaufale tudi za smučarje. Ja, da nava sam za okrasle gor. Tako, tako. Tako da, če te pa sem gor prišel, vas bo pa fantje z nasmehom pričekal pa. To bo definitivno tudi kakšno rekel. Dobrodošel, dobrodošel. Ja. Turni smučarji več ali manj hodijo iz italijanske smeri. Tisti, ki smo pa malo bolj borci, gremo pa z Bavca. To je to. Hvala za povabilo. Z veseljem. Sej, jaz sem se malo zaklepetal. Ampak itek, se je treba takle vreme, pa fanti tele gor me polhen dok divščin in je prav zabavno poslušati. V glavnem odločitev je padla, vreme sem le gor nasedlo, pa pa čez krnico nazaj dol, pa mim teh ziplinov do avta. Evo, sem že nasedlo. Dom Petra Škalarja. Ja. Tis, ki še ni bil na prestrelniku gor, sta dva taka dve cevi ali topova, se ne vem kako, kaj mi je že Urban rekel, kako se ima reče. Ampak mi je zdaj razlagal, nekakšen princip deluje, to ima za proženje plazov. In mogoče mu šel v aprilu s fanti sem negor, pa bi mi bo pokazal. Evo, tole pa še tamle dol Jalot Smangard. Tole pa Romboni tamle. To pa mislim, da ne vem kva, hudi vršič ali kva. Evo pa montaž, to je pa proti Italiji. Dej, jaz grem pa tle dol, pa pol desno.
Ta turni smučar, ki sem ga za gor prehitil, on pa mene zdaj zadol. Dol gre pa malo hitrej. Tamle pa že italijanska stran smučišča, Sella Nevea. Je pa Urban tudi rekel, da jim Italijani grejo zelo na roko s tem, da jih gor zlifrajo, pa da oni pol iz te strani zratr, ki pride na našo strano. Tako da res lepo to slišati. Jaz pa kjale čez, pa tam dol. To pa pogled na slovensko deželo, ki je trenutno pod italijansko. Pod italijanskim upravljanjem. Tukaj v Krnico nisem še nikoli šel, skozi Krnico oziroma za Krnico, kako se reče. Sem pa šel tle na Rombonže, ampak glede na to, da so sledi dol, pa vidim tudi smučare dol. Me skaj tle dol direkt pičil in bom tik tak par avto. Dol gre pa kar, kajte. Istele dva turna smučara, da se malo na hitrco. Omenili se tudi, rekel, da spremlja ta, oziroma vsaj en dnev, da spremlja tudi kanal. Tako da je zelo, sem ful vesel, kaj me takole ustavite, pa tudi kakšno lepo besedo. Ali pa tudi malo manj lepo, oziroma dobro namerno, tako, to je glavno. Še en pogled nazaj. Tukaj ne bi bilo pa malo strmej. Pa da bo šlo hitrej dol, še hitrej. Pa da vidimo, če res. Ja, enkrat sem se sicer na uripca sem skočil, drugače pa ni bilo nobenega problema po tej strmini. Gremo naprej. Moram prav posneti tole Krnico. Zelo hiter se bližam koncu snega. To pomeni, da sem zdaj verjetno nekje na 1600 metrih, moram pa okoli 1000, pa mogoče sem že kaj manj. Kaj sem našel? Pa res že čist masnega, se že skrpli zabijam v skale. Pa pri korakih se je čist spremenilo okolje. Še malo bom imel krple gor, pa pa dal dan. Napočil trenutek, ko treba krpe doldeti. Spet so super služile. Za nekaj trenutkov sem zašel z poti, zdaj pa mislim, da ne bo več problema slediti. Kakšen krasen pogled se odprl. Sem pa že na planini. Tisle pa, če se namotam, ki je oranžen tamle, da je pa začetek ziplajna. In je tukaj v bistvu prvi ziplajn v Sloveniji in mislim, da je 6 ali pa 5 jih je zdaj. In mi smo to pa že bliz 10 let ene ali pa ene 7 let nazaj, ko so naredili ta ziplajn, smo ga šli sprobati, še predne ni bil odprt. Je bilo tako. Kar doživetje. Takole, ko čas gleda. Mislim, da mi imamo pa semle naprej. Se pa spuščam zdaj v eni zelo lepi mulatjeri. Tole je tudi mogla biti, oziroma je nekdanja vojaška pot. To stran.
Danes pa ne samo, da sem imel stare gozdarje, ampak sem doma še vložke za v gozdarje pozabil in sem brez in navte vrjel tudi brez snigre. Malo bolj trdo je, ampak ni panike. Tole pa je panorama. Evo ga je padalc. Ampak semle se mi zdi pa še najlepše. Prot bcu. Zdaj si gre za bc. Mi pa verjetno dokele gor. Hidracija, regeneracija. Takole, še ena epska tura je za nam. Lepo je bilo, jo. Ful, res je neverjetno lepo. Gor spok ste videli snega. Zdaj, kljub temu, da se je že steptal, je 5 metrov. No, res. Ko? Ja, meni je bilo redu, no. Naporno sicer. Jaz sem samo na pol ture naredil. Ampak ja. Čist dost. Super je bilo. Ja, tako, kar je rekel Leš, precej naporno. Sneg se je, ko sem že gor šel, sem rekel, da se predera. Zadol pa pol toliko balušten, ko gre kar samo. Kar smučajo. Ja. Tako da, super krok, ki ga lahko tudi polet komod naredite. Lahko se pol še na prestreljniško okno skoči, na prestreljnik bi tudi lahko skočil. Kar nekaj možnosti, no. Tako da. Dobrodošli v Bovce, ne. Hvala, ker ste ostali z nama do konca. Adio. Pa se vidimo. Čau.